Dober večer. Zgodovina in njeni prelomi v luči nemških posegov v družbo v tokratni oddaji. Med drugim Judje v literarnem svetu Amosa Oza in podobe kositrnih vojakov. Pogovarjali se bomo z Jernejo Ferlež. Nemci so v preteklosti močno zaznamovali mesto ob Dravi. Po koncu Prve svetovne vojne so bili pomemben akter gospodarstva. Do radikalizacije nemške politike na tem prostoru je prišlo ob koncu 19. stoletja. Stoletje preobratov med letoma 1846 in 1946 osvetljuje razstava Nemci in Maribor. V nekdanji veliki kavarni, njeni načrti so bili izrisani pred 100 leti, stoji razstava o mariborskih Nemcih in predstavlja politični okvir stoletja. Mestni kulturi se pa približuje tudi od spodaj na način mikrozgodovine in tako po svoje tudi prevrača družbeno hierarhijo, ki razvršča po pomembnosti. Naj vam izdam dejstvo, da je bil Maribor v kulturnih rubrikah evropskih časopisov prvič predstavljen in objavljen, omenjen 1846, ko se začne ta razstava, in sicer koncert Franca Lista v Viteški dvorani v Mariboru. Od leta 1870 slovenščina na šolah v Mariboru ni bila več obvezni predmet. Do radikalizacije nemške politike v mestu je prišlo ob koncu 19. stoletja, v času ustanovitve nemške liberalne stranke, imenovane Deutsche Volkspartei, ki je želela razpad Avstrije. Razstava je bila več kot potrebna. Po vseh teh desetletjih zamolčanosti in neke vrste tabu temi se mi zdi, da je bilo nujno potrebno osvetliti tudi ta del zgodovine. Saj vemo, da pred Prvo svetovno vojno je v Mariboru večinski živelj bil nemški. Mariborska politika je bila od 90. let 19. stoletja zelo nemško radikalna. Zelo vplivno na tem področju je bilo protestantsko gibanje. Na račun proč od rimskega gibanja je število evangeličanov zelo naraščalo. V Mariboru je pobudo prevzel pastor Ludvik Manert, ki je z geslom Biti Nemec pomeni biti evangeličan, novačil delavce. Maribor tudi z svojimi travmami, ki jih je preživljal v kulturni zgodovini, ni nič posebnega. To je značilnost vseh srednjeevropskih kulturnih mest. Ne? Saint-Germainska mirovna pogodba z Avstrijo septembra 1919 je Maribor in skoraj ves Slovenci naseljeni del nekdanje Vojvodine Štajerske namenila kraljevini Srbov, Hrvatov in Slovencev. Za mejo so določili Muro, večji del Radgone je pripadel Avstriji, Maribor pa zaradi upoštevanja majstrove zasedbe kraljevini SHS. Po 6. januarski diktaturi leta 1929 je bil nadaljni nemški razvoj na dotedanjih osnovah onemogočen. Z razpustitvijo vseh strank je prenehalo delovanje tako nemške stranke, kakor nemškega politično-gospodarskega društva in tudi Kulturbunda, organizacije Nemcev. Razstava, ki jo danes otvarjamo v tem simbolno za mesto izrazito pomembnem prostoru, ki s tem dobiva tudi novo življenje, nam govori o stoletju, ki je bilo seveda na eni strani polno radoživosti, kulturnih dogodkov, najrazličnejše radovednosti, družabnosti. Na drugi strani pa je bilo to seveda stoletje porajajočega se in seveda vedno močnejšega nacionalizma, ki je privedlo na koncu do izrazito tragičnega razpleta v drugi svetovni vojni. Jugoslovanske oblasti so dovolile obnovo Kulturbunda, ki naj bi razvijal nemško kulturo, a je utiral pod hitlerjanstvu in nacističnim idejam leta 1939. V času vzpona nacizma v Nemčiji je nacionalsocializem odmeval tudi v Mariboru. Ob okupaciji se je večina Nemcev v mestu povezala z okupatorjem, posebej uspešni industrialci. Maribor postane leta 1941 žarišče odpora v severovzhodni Sloveniji. Dobro večer, Jerneja Ferlež. Dobro večer.
Kakšen je bil stari nemški sloj mariborskih meščanov? Do konca prve svetovne vojne so Nemci v Mariboru predstavljali pravzaprav večinsko prebivalstvo. Številčno so bili v večini, imeli so tudi večji del kapitala, ki je v mestu pač deloval, bili so seveda vplivni tudi v kulturi in pravzaprav v celotnem javnem življenju, seveda se pa to potem kaže tudi v zasebnem življenju in v manjših okoljih. Po prvi svetovni vojni se je vloga zamenjala, postali so manjšina, to je seveda bistveno spremenilo njihov položaj, predvsem v političnem smislu. Še vedno pa so bili razmeroma vplivni v gospodarstvu, kapital je bil še vedno kar v pomembnem delu v nemških rokah. Drugače pa je bilo s pravicami v političnem smislu in tudi seveda s vplivom v javnem življenju. Sožitje z Nemci v Mariboru naj bi bilo do vojne med drugim francoskim cesarstvom in Prusijo leta 1870 in 1871 znosno. Zaostrilo se je pozneje. Ja, ta stereotip o nekih neznosnih odnosih med Slovenci in Nemci, ki seveda ima neko osnovo, ampak pravzaprav je na nek način posplošen. Gre za to, da je še sredi 19. stoletja pravzaprav šlo pri meščanih bolj za nek občutek pripadnosti mestu, pripadnosti deželi, ne pa še toliko za nek občutek nacionalne identitete. Ta se je pravzaprav šele začela porajati. Pomeni pa to tudi to, da so pravzaprav meščani med seboj sobivali, sodelovali, ne da bi se pri tem bistveno spraševali, kdo pripada kateri nacionalni skupini. Odnosi so se pravzaprav zapostrovali že tam nekje v 80. letih 19. stoletja. 90. leta pa predstavljajo neko obdobje močne nacionalne polarizacije in to je seveda trajalo potem vse do prve svetovne vojne. Zanima vas mikrozgodovina, vsakdanje življenje, katero figuro bi kot zelo intrigantno za vas izpostavili? Meni ljuba figura na tej razstavi je trgovec z usnjem Hugo Štark, ki je živel nedaleč od kavarne na Koroški cesti in je med obema svetovnima vojnama eno obdobje pisal dnevnik oziroma kroniko, v katero je zapisoval kratko in jedrnato stvari, ki so se vezali na njegovo gospodinstvo, na njegovo poslovanje, pa tudi nekakšne osebne odzive na dogajanje v mestu. Skratka, skozi en tak čisto oseben pogled in skozi neke zapise, ki so bili zapisani pravzaprav z nekim drugim razlogom, pridemo na nek način do nekega občutka utripa vsakdanjega življenja mesta. Hvala lepa. Prosim. Žrtve nacističnih taborišč so obsojene na molk, a pisanje po Auschwitzu ni nemogoče. Sledi odmev judovske izkušnje v literaturi izraelskega pisatelja Amosa Oza, kandidata za Nobelovo nagrado za književnost, ki je v preteklih dneh nastopil v Mariborski sinagogi. Po vsej Evropi so se v času nacizma hoteli enkrat za vselej znebiti judov, teh vročičnih evrofilov, ki so obvladali kompleten asortiman evropskih jezikov, recitirali pesnike Evrope, verjeli v vzvišeno moralo Evrope, se navduševali nad njeno baletno in operno umetnostjo in delali vse, kar je bilo v človeški moči, da bi Evropi vsaj malo ugajali. Tako v romanu Zgodba o ljubezni in temnini, ki tematizira priseljence, piše izraelski pisatelj, novinar in mirovnik. Gre za literarizirano zgodbo Ozovih staršev in starih staršev. Njegova starša, visoko izobražena juda, so iz Evrope v 30. letih minulega stoletja v času naraščajočega vala antisemitizma nasilno izselili. Preselila sta se v Jeruzalem. The most important thing that the 20th century contributed to literature is modernism. Modernism is a fascinating movement born and created in the 20th century and expressing the restlessness of humankind. Za literata, ki pravi, da je dobra zgodba tista, ki zveni zelo znano in zelo nepoznano hkrati, je značilen kritičen pogled na Izrael. Prepričan je, da je potreben zgodovinski kompromis med Izraelci in Palestinci. I have been active in the Israeli peace movement for more than 40 years now. And I believe that there can be an historical compromise between Israelis and Palestinians. It's not going to be easy, it's not going to be simple, it's going to be painful both for Israelis and for Palestinians,
but I believe a compromise is possible and visible. I cannot tell you when, but I know it will come one day. Njegova dela so prevedena v 40 jezikov. V slovenščini je dostopna tudi Črna skrinjica, zgodba o intimi in mednarodni politiki. V številnih jezikih je mogoče prebirati tudi literaturo Draga Jančarja, ki mu modernistična pripovedna tehnika ni tuja. Pred nekaj dnevi je svoj opus predstavil francoski publiki v Parizu, kjer je tekla beseda tudi o projektu svetlobnih napisov Severni si in o Mariboru, prestolnici kulture. Pesnik Andrej Brvar pa je nastopil v Mariborski univerzitetni knjižnici na uri avtorskega branja v okviru projekta Se beremo. Ni dovolj živeti samo pametno. Treba je živeti tudi modro, se pravi mimo pameti, v skladu z življenjem samim. Glazerjevi nagrajenci nastopajo v Glazerjevi dvorani. O pesniku Janku Glazerju je Brvar nekoč zapisal, da je bil prvi, ki je izpostavil osrednjo lastnost štajerskega značaja – hedonistično letargičnost. Medtem ko Maribor povezovanje kulture in športa, natančneje nogometa, napoveduje v prihajajočih mesecih, portugalsko mesto Guimarães, druga prestolnica kulture, po tej poti že stopa. Da bi na skrajnem zahodu Evrope v šport prenesli aktualno dogajanje, so se odločili, da organizirajo 2012 minut dolgo prireditev. In ker želijo, da je njihovo mesto naslednje leto športna prestolnica Evrope, so se odločili za izpeljavo plavalnega maratona. Za sodelovanje na skoraj 34 ur trajajoči vodni zgodbi se je prijavilo kar 1500 plavalcev. Ker na Portugalskem ne živi toliko ultramaratoncev, ki bi bili sposobni slab dan in pol sodelovati v plavalnih užitkih, so se stavili kar plavalne ekipe, katerih člani so se v vodi menjavali. È fare 50 metri cada um faz 50 de cada vez, portanto, ininterruptamente, ou seja, até o tempo terminar. 2012 minutos a nadar. Sim. Está a correr bem? Está a correr bem. Esta iniciativa é muito interessante porque o desporto também faz parte da cultura e também o desporto torna-nos mais saudáveis e está a ser muito interessante porque parte toda a comunidade desportiva acaba por participar, estou a gostar bastante. Plavalni maraton so popestrili z nekaj animacijami, ki so vključevale sinhrono plavanje in razna vodna tekmovanja. Rojstno mesto kositrnih vojakov, ki niso zgolj igrače meščanskih otrok, je Nürnberg. Datirajo v 16. stoletje in v zgodovino vstopajo skozi stranska vrata. Pokrajinski muzej Maribor je pripravil razstavo v preurejenem preddverju nekdanjega kina Partizan. In stave so položene visoko. Kositrarji izdelovalci so poleg jezdecev vojakov upodabljali tudi like iz posvetnega življenja, ki so svoj zenit v svetu igrač dosegli v 18. in začetku 19. stoletja. Med proizvajalci kositrnih figur izstopa delavnica družine Heinrichsen, ki še deluje. Po prvi svetovni vojni zanimanje za figure upade, te pristanejo v rokah zbiralcev. V Pokrajinskem muzeju Maribor hranimo največjo zbirko v jugovzhodu Evrope. Zbirka je semkaj prišla po drugi svetovni vojni, ni bila celostno obdelana. Kot etnologe me seveda zanimajo najbolj civilne figure, ki seveda odslikavajo vsakdanje življenje, življenje v mestu, življenje na podeželju, kmete pri različnih opravilih ali pa prodajalke, se pravi branjevke na tržnici. Največji del zbirke Pokrajinskega muzeja, ki šteje več kot 40 tisoč kositrnih in svinčenih figur in ji gre pomembno mesto med evropskimi zbirkami, naj bi bil nekoč v rokah oficirja Avstro-Ogrske vojske, Ota Gariboldija. Pokrajinski muzej je v sodelovanju z muzejem Svet kositrnih figur z Dunaja zbirko obdelal. Wir haben uns dann entschlossen in einem Projekt die Sammlung zu sichten, die Sammlung vorzubereiten für eine Ausstellung und für eine langzeitige Archivierung. Wir haben in einem Team von österreichischen Fachleuten mit den Fachleuten des Museums hier in 14 Monaten diese Arbeit geschafft. Za razstavo se zdi, kot da bi pognala figure brez življenja v gibanje. Deluje kot predstava, pri čemer domišljija poskrbi za začetek in konec leherne zgodbe, ki stoji za posameznim kositrnim vojakom.
Pri izpeljavi pa si lahko obiskovalec pomaga tudi s Hansom Christianom Andersenom. Hvala za pozornost. Prihodnič med drugim glasbeni obraz Štajerske prestolnice in Kings of Strings. Nasvidenje.